Dobar dan, dobrodošli, lepo pozdravljeni, spoštovani gledalke in gledalci, in dobrodošli v sobotnem popoldnevu. Poglejte, v krasni družbi danes začenjamo tokratno oddajo. Tole so člani tamburaške skupine iz Šmartnega pri Litiji. Še en aplavz zanje. Ja, kmalu boste izvedeli, zakaj so danes tu. Še preden predstavimo današnje prve goste, pa imam jaz za vas še eno odlično novico, ki bo krasna popotnica za tole sobotno popoldne. Namreč naša Tanja je včeraj v ljubljanski porodnišnici rodila sina Lovra. Iskrene čestitke, Tanja. Malo prezgodaj je vse to prišlo, ampak mi smo seveda prepričani, da bo Lovro hitro zrasel v pravega, močnega in velikega deca. Takole, tole, kot sem rekel, je odlična popotnica za dobro družbo do 6:30 zvečer in vaš prvi aplavz nocoj je namenjen Misicam in Damjanu. Damjan, dobar dan. Dobar dan. In dobar dan, drage misice. To so Marika Savšek, Ema Jagodič in pa Sandra Adam. Miss Slovenije 2010, Miss Universe 2010 in Miss Universe 2011. Oh, dolgi nazivi so tole. Damjan, to pa je konkurenca danes. Lepe so, lepšo od tebe. Absolutno. Čakaj, vsak tekmuje v svoji kategoriji. Ja, to je res, ja. A misliš, da se da premagati misice, glede na to, da boste v komisiji danes dva moška? Po moje, da res se bom mogel potruditi, no. Res se bom mogel potruditi. Ja, katera od vas najbolje kuha? Ja, v bistvu vse. Vse. Vse najbolje kuhate. Vse. Preden povemo, s čim boste danes skušali prepričati komisijo, najprej, ne, Marika, ti si se ravno kar, mislim, pred nekaj tedni pravzaprav vrnila iz Afrike. Ja. Malo prej, kot smo pričakovali, kako je bilo, no, vseeno tisti teden ali dva, koliko časa si bila tam? Ja, jaz sem bila v Afriki dva tedna, mogla bi biti skoraj pet. Ja. Da si rekel, kot smo pričakovali, ne. V bistvu dosti ljudi mi je rekel, da je pričakovali, da se bom prečasa vrnila, tako da... Aha, tako. Ja, pač... Tako da si izpolnila pričakovanje v bistvu, ne? Ja. Če si prišla prej. Svojih nisem izpolnila, no, tako da... Zame je bila Afrika zelo lepa izkušnja, no. Tako da, to lahko povem. To lahko poveš. Ja. Si kaj dobrega jedla dol, ne vem. Kaj je najmočnejši vtis iz Afrike? Hrana ravno ni bilo tisto, ne, kar bi si zapomnila po dobrem, ker je bilo pri teh plemenih precej surovega, ampak... Ja. Predvsem recimo spanje in lov z bušmani, pa spanje pri masajih, to je bilo tisto, kar jim bo zavedno ostalo v spominu. Ema je Miss Universe 2011 prišla iz Brazilije, ne, tudi pred kratkim. Kako je bilo tam? Po čem si boš pa ti Brazilijo recimo zapomnila? Vemo, ples, fantje, dekleta, ne vem. Najbolj sem se zapomnila seveda po plesu, ker se sami vemo, da je samba njihov tradicionalen ples, ne. Ki odraža pravzaprav to njihovo pozitivno energijo in optimizem, ker mi tega nimamo, ne. In to si, seveda, to je stvar, ki je zelo pomembna za en narod, sploh pa za Brazilce, ker nimajo, a vseeno cenijo tisto malo, kar imajo, ne. Sandra Adam je Miss Slovenije 2010. Od tebi je novega to, da imaš menda neko pedagoško delo, je zdaj najbolj aktualno pri tebi, no, s čim se bo ukvarjaš? Ja, v bistvu smo skupaj z sodelovanjem Vulkanu Modresa na Koroškem ustvarili predstavništvo manekensko plesne šole samozavesti. Predvsem dajemo poudarek na samozavesti in tudi na plesu in manekenstvu, zato ker ugotavljamo, da v bistvu mladim vedno bolj primankuje neke samozavesti, predvsem zaradi vplivov nekih različnih medijev, tako da letos tudi spet ponovno na Koroškem, ker prihajam iz Koroške in mislim, da smo tudi Korošice dovolj pogumne, no, za modni svet. Dobro. Zdaj moram povedati, uvodoma sem že omenil folklorno oziroma tamburaško skupino, ki prihaja iz Šmartnega pri Litiji. Tudi Marika igra v tej skupini in med publiko sedita tudi tvoja mama, ne? Ja. Minka in sestra Ana, pa imam kar takoj zavajeno vprašanje, najprej za gospo mamo, a ne? A Marika, ne vem, je spretna kuharca ali
ni take sorte kuharske. Ha? No, jaz mislim, da je zdaj že kar spretna, odkar Aha. živi v Ljubljani. Ji je to pač prineslo kar nekaj izkušenj, da zna ja. Poskrbeti zase. Ker ni več mame zraven. Tako, ne? Dokler je bila pa v osnovni šoli oziroma v srednji, jo je pa hrana kar čakala doma. Uh-huh. Ana, je Marika, recimo, ko ste bili še manjši, ko ste še živeli obe doma, je kaj kuhala ali niti ne? Ste bili bolj vi tisti? Marika je kar rada kuhala, rajši od mene, ponovati je pa tudi mami naj obe skupaj enkrat poslala na kuharski tečaj. Aha. Tako da je tist nama kar v spominu ostalo in pa mislim, je da je za Mariko je uspel, za me pa ni to. Dobro, no danes bo Marika pokazala, če je zares uspel. Damjan, boš ti povedal, kaj bo današnji izziv, ne? V bistvu danes je tema enolončnica. Ja. In sicer, da je ponovadi, itak sem jaz delal malo drugačen recept, ne? Ampak danes sem jaz rekel, da bom naredil z istimi sestavinami, samo drugačne postopke bom porabil za pripravo enolončnice. Jaz bom sicer skuhal tisto klasično enolončnico, ki bom na koncu obogatil z malo praktično opečene oziroma ocvrte zelenjave, korenčka in čebule. Uh-huh. Oni pa bodo naredili en tak modern način enolončnice, v bistvu lahko pravzaprav tudi oni povejo. Ja, samo povedali, ne punce, seveda, torej piščančja enolončnica, kako? Mi smo se odločili, ja, za piščančjo enolončnico s korenčkom in krompirjem. Najprej bomo naredili to jušno osnovo, potem bomo zelenjavo spražile in jo končale v pečici. V pečici? Tako, ja. Mislim, običajno je, da se enolončnica pripravlja v loncu, ali tako? Ja, ampak mi smo izbrali, kot je že Damjan povedal, malo bolj moderen način. Ja, povej, kaj zdaj s tem enolončnicami? Ne, zdaj pa mi se zdi, da najprej moramo obe dve strani pripraviti to perutninsko osnovo za našo enolončnico. Ja, pa bomo tako. Potem razlagali take stvari. Ja, tako. Potem se pa kar lotite dela, jaz bom med tem gledalcem povedal, da tudi vi seveda odločate o tem, kdo bo na koncu zmagal v tem kuharskem boju in če boste glasovali za misice, lahko ocenjujete tudi lepoto konec koncev. 09 09 33 0 1 oziroma zvezdica 303 zvezdica 1 lojtra in kliči je njihova telefonska številka za glasovanje. Če se boste odločili za Damjana, pa 09 09 33 0 2 oziroma zvezdica 303 zvezdica 2 lojtra in kliči in nekoga izmed vas, ki boste poklicali bodi si na eno, bodi si na drugo telefonsko številko, čaka 100 evrov in pa DVD z Damjanom. Zdaj pa jaz predlagam, ker gledal pogosto kuhajo skupaj z nami, da kar začnete opisovati, kako se lotiti piščančje enolončnice. Tamle že Ema in Sandra nekaj režeta, ne? Ja. V bistvu najprej pripravimo meso. Ja. Piščančje lahko ga sicer ločimo od kosti ali tudi ne. To je pač odvisno od izbire, ampak mi smo se odločile, da bomo spet malo drugačne in bomo meso ločile od kosti. Dobro. In potem vse skupaj lepo pripravile za jušno osnovo. Uh-huh. Damo lepo v vodo, prekuhamo skupaj z zelenjavo, ki jo bomo prav tako pripravili. Uh-huh. Marika, kaj pa ti počneš? Jaz sem posolila vodo. Oho. To je bilo do zdaj moje delo. To pa je odvik. V bistvu čakam punci, da narežete, no. Aha, da kaj pa je to, kar imaš v roki? Korenček. Ja, kaj boš pa z njim? Počakam, da narežete in potem ga damo skupaj noter. In petršilj tudi. Tako je lovro v list. Ja, Damjan? Jaz sem v bistvu že vse zmetal noter, ker sem imel vrelo vodo. Ja. In jaz imam itak v osnovi ta koncept v glavi, da pač ne rabiš ne vem koliko čistiti zelenjave, vsaj za pripravo vseh osnovne. Uh-huh. Od ribje, piščanče oziroma perutninske in katerekoli druge. Sem dal kar celo čebulo, samo na pol. Piščanca sem vzel jaz, za razliko od njih, ki so vzeli samo prste, sem vzel celega in sem ga samo razkosal na bedra, krilca, prsa sem dal narazen, ki bom potem porabil za enolončnico. Korenček in zeleno stebelno sem dal notri, tako da bom vse skupaj, sem tudi vodo solil, kot je Marika, ne? In zdaj bom dal samo še pač cel poper v zrnu, ja. Ker na koncu itak porabiš samo tekočino iz te osnove. Ampak če bi tako ocenil, je enolončnica zahtevna ali niti ne za pripravo? Ne vsak zna narediti dobro enolončnico, veš? Ker v bistvu je kar precej težko, da se moraš potruditi za narediti enolončnico. Pa mislim, da lahko pa uspeli na koncu vsakemu. Včasih so enolončnice pripravljali zato, ker niso imeli veliko prostora, kako je že s tem. Ja, v bistvu vsega so bili tisti stari šporgeti, ne? Ja. In se je pač dalo notri en lonec in se je vse skupaj pač kuhalo v enem loncu, iz tega tudi izvira enolončnica. Ja. Pri nas na obali rečemo mineštra, ne? Uh-huh. Kar je isto. Zdaj pa
Mislim, da recimo tudi oni danes imajo tak recept, ki bomo tudi potem povedali, zakaj se pač določene sestavine enolončnic prej prepraži, ker se še razvije dodaten okus in aroma, kot so čebula, korenček, zelena, ki vsebujejo te ogljikove hidrate, in kadar se sladko, oziroma sladkori, ki so ogljikove hidrate, prepražijo, še dodatno razvijajo okus in aroma in pride enolončnica na koncu boljša. Dobro, glede na to, da ima skoraj vsaka pokrajina svojo enolončnico, a znate našteti vsaj tri? To je pa za eno od umih kvizov. Ričet je. Jota. Mileštra. In Mileštra. Komplimenti. Zdaj le bom jaz napovedal našo rubriko Prenova doma in še preden si jo boste ogledali. Ema, mislim, da stanovanje opremlja po feng shuiu, je to res? Sandra, ne Sandra. Jaz, ja. Ja, kaj to pomeni? Ja, v bistvu odvisno, kako nekdo to vzame, no. No, ampak... A to pomeni, da se igraš z barvami, s postavitvami? Ja, v bistvu lahko se z barvami, lahko s samimi postavitvami. Skratka, nekako se ravnaš po naravnih danostih. Dobro. Po naravnih elementih. Po feng shuiu ali ne sta tokrat Mateja in njen pomočnik preoblikovala staro omarico, tako zelo sodobno, ki bi si jo marsikdo želel imeti doma. Poglejmo. Evo, samo ti tako malce umaknem. Dragi gledalci, gotovo ima vsak izmed vas na podstrešju vsaj kakšno staro omaro, ki se že dolga leta valja in je popolnoma neuporabna. Ampak danes lahko z nekaj ideje in samo bo pomočjo to spremenite. Ja, upam. No. Mislim, da lahko vsak z malo materijala, s svojo voljo, z nekaj osnovnega orodja, spremeni omarco, tudi namembnosti bova spremenila, tako da lotiva se dela. Po načelu sam svoj mojster. Tako. Za prenovo naše omarice bomo potrebovali nekaj manjših koščkov mediapana, en večji kos, nekaj letvic, ročaje z šraufi, barvo in pa seveda tapeto. Samo še za meter te prosim. Torej midva zdaj delava lice omare. Tako. Na lico omare bova naredila, nalepila tapeto, obrobila z lesenimi letvicami, od spodaj bova pa izrezala noge. Zdaj pa kar nariš črto, do katere bova nalepila letvice. Tako, zdaj pa, dragi gledalci, pogledajte, kako to narišejo mojstri ravno črta. Naredimo riz, hop, in to je črta. Ravna črta. Zdaj narišiva še noge, isto vzameva neko ravnilo, od točke do točke in tako. Zdaj pa prija moj čas, uvodna žaga. Z uvodno žago izžagajte noge omarice in jih srednje grobim brusnim papirjem enakomerno zgladite. Brušenje si lahko poenostavite z brusilnim strojem, nato pa izdelajte skrivni predal za odlaganje ključev in drobiža. Tukaj vidim, da imaš neke posebne vrste lesti. To je mediapan, ki ima bolj gosto strukturo, to se pravi vlakna, lesena so zmleta in stisnjena. To uporabljamo predvsem zdaj za moderno pohištvo, ker se lepo lakira. No, kot vidite, je nisem mogel prepričati samo z lepilom. Mora mačken vrtati. To bo kombinacija lepila in vijakov. Lepila in vijakov, da bo, bolj držalo, pa hitrejše bo. In tako je naš pedalček sestavljen. Malce kreme je še ostalo, ampak to ni za uživanje. Vrežite tapeto in jo z lepilom za tapete prilepite na lice omare. Če želite stvar poenostaviti, uporabite samo lepilne tapete, ki jih najdete v vseh prodajalnah s hobi materialom. Na to se lotite barvanja. Ta mesec mi las ne bo treba barvati, ker sem si jih že sto barvo. Zdaj pa še končna faza in tisto, kar se dejansko barva, nožice omare. No, jaz bom istočasno prilepil letvice, ti pa uporabi to barvo do konca. Uporabljaš sicer na vodni osnovi, tako da mislim, da bo šlo tudi z las hiter dol. Lahko pa uporabite tudi kakšno drugo barvo, ali v spreju, ali nitro barvo, to se hitrejš posuši. Zdaj sem odmeril, kje bo prva letvica. Prvi predal, ne? Predal, recimo temu, ja. Zdaj so bolj modni globli predali, tako da bova naredila nekoliko večje. Iz kota v kot? Iz kota v kot, kjer se pač sekajo naše
Tudi na ogledalu dve samolepilni, dva samolepilna trakova. In prilepiva enostavno na to ploskev, ki bo pokrivala ta zgornji predal. Vidim pa, da si tukaj tudi že privrtal, panti rečemo pri nas. No, po slovensko se temu reče šarnjeri. In namestiva samo še ta predal na vrh omarice, takole. Prvi vijak bom pritrl jaz. Ker mi seveda ne zaupaš. Ja. Za prenovo stare omarice na vsaki strani odmirite rob, kjer boste na lice omare zalepili letvice. Narišite noge omare in ju zbodno žago izžagajte. Robove zgladite, površino pa prelepite z izbrano tapeto. Staro omaro najprej zbrusite, nato prebarvajte z barvo za les, ko se posušijo, ponovno zbrusite in še enkrat prebarvajte. Čez tapete prilepite letvice in oblikujte navidezne predale. V sredino predala zavrtajte luknjo in pritrdite ročaj. S pomočjo mediapana oblikujte še skriti predal. Zlepite ga z lepilom za les, prebarvajte, mu dodajte kovinske tečaje na eno stran in prilepite ogledalo. To marico bi seveda lahko tudi kako drugače preuredili, že z drugačno izbiro tapet, barve, mogoče tudi oblike okvirja. Definitivno pa smo že pridobili na sami funkcionalnosti s tem dodatnim predalom, kaj ne? Seveda, hoteli smo čim enostavneje postaviti omarico na dve nogici in pritrditi na steno. Prihodnič pa se ponovno vidimo v prenovi doma. Če želite, rabite našo pomoč, tudi vi nam tu napišite na mail sobotnopopovdne@rtvslo.si ali prek navadne pošte Televizija Slovenija za oddajo Sobotno popovdne, Kolodvorska 2, 1550 Ljubljana. In pridemo tudi k vam. Se vidimo. In smo že nazaj, gledalke in gledalci, danes dobro novico, namreč minulo soboto smo z vašo pomočjo na humanitarni liniji zbirali denar za 8-letno Majo, ki se je s hudimi motnjami v duševnem razvoju rodila v zelo revni družini. Zdravila, ki jih potrebuje za življenje, so izjemno draga in skupaj z vašimi prispevki smo zbrali dovolj denarja za kar 3-mesečno zalogo zdravil. Najlepša hvala za vašo pomoč. In že nova naloga na številki 09093093, tudi danes zbiramo denar za otroke, za Tajdo in Aleša iz okolice Kranja, ki ne vesta, ali bosta jutri še spala v svojih posteljah ali ne. Njuna mati namreč ne zmore več plačevati niti položnic, niti hrane za sproti in zato jim malo denarja še kako prav pride, ne razmišljajo niti o oblačilih, niti o čem drugem, zgolj o tem, da bodo še naprej lahko ostali v svojem domu. In številka, če lahko pomagate, je še enkrat 09093093, 1,25 evra vas bo stal en klic, pokličite pa lahko seveda tudi večkrat, če le lahko, bomo zelo hvaležni. Vnaprej hvala lepa in tale aplavz bo zdaj naša publika podaljšala tudi za našo Veroniko Seles in damo, ki jo vsi zelo dobro poznate, Barbaro Šerbec Šerbi. Dobrodošli. Šerbi, 3 tedne se nismo videli. Ja, in kaj? Ste kaj? Jaz sem dober. Dobar. Pa ne me vikat, lepo prosim. Kako si kaj? Dobro. 200-krat rekla. Na to se sicer pija, ampak vem, po oddaji. Vem, bova drugič pila. Prav. Se ga vse sem pila. Jaz se ga že dolg nisem. Res? Res. In to si prav želite, ali kaj? Ja. Enkrat, ja, tako, ko se spodobi. Ja, da se ga namečam, tako, ko se šika. Kot v starih časih. Šerbi, od zadnjega obiska ste bolje? Meni se zdi, da sem. Ja. Malo sem se na noge postavila, malo sem prebolela celo stvar. Vem, da treba živeti naprej, kakorkoli, tako ali tako, ampak pač živeti treba naprej. Biksel ga bomo pa še, upam, ne? No, to je to. Da bodo vsi vedeli, o čem govorimo, kaj so pravzaprav težave, ki jih Šerbi ima, si obudimo spomin. Šerbi je diva, ki je svojo energijo pred 20 leti dvignila na noge celo Slovenijo. Skupina Agropop še danes velja za kultno. Danes pa je slika 50-letne pevke precej drugačna. Šerbi so lani zaradi hude sladkorne bolezni odrezali del noge. Barbara je od nekdaj uživala v dobri hrani in družbi, zato jo je sladkorna bolezen, ki zahteva veliko odrekanja, močno prizadela. Tudi na izgubo noge ni bila pripravljena, zdaj po rehabilitaciji na inštitutu Soča lahko naredi nekaj korakov z berglami, a se vseeno bolje počuti na invalidskem vozičku.
Strokovnjaki jo spodbujajo k redni vadbi, a Šerbi pravi, da v hoji ni nikoli uživala in da jo pričakovanja drugih težijo. Rada bi se le naučila živeti z drugačnostjo. Ja, to je bil kratek povzetek. Veronika, že zadnji smo povedali, Šerbi so zaradi bolezni odrezali del noge. Zdaj je bila pri vas, mislim, da petkrat že na terapiji. Kako ste se jih lotili? Je bila noga tista, ne vem, glavna točka, o kateri ste govorili ali kaj povsem drugega? Ne, nikakor. Mislim, tukaj je tem tok, da v njih zdaj niti ne moram spregovoriti. Kar je bilo pa čist na začetku najbolj pomembno, je bilo pa seveda to, ta vzpostavitev varnosti, da sva se začutili, ne, se pravi, da sva lahko se začeli dotikati, ne, na zadnje bolj globokih tem. Nekatere sva nekatere naredile pred kamerami, nekatere pa popolnoma brez kamer. Ja, seveda. Kaj je bilo najpomembneje? V bistvu najbolj pomembno je bilo ravno zaradi tega, se pravi, Šerbi je imela neke določene neke simptome depresije, ne, se pravi, da smo jo sploh da se je začela postavljati na svoje noge, v smislu videti življenje mogoče na drugačen način, se malo potruditi, mogoče čist vedensko, kognitivno dejansko pogledati in začeti delati neke korake na ta način, kot smo videli tudi v prispevku, da je bila bolj doma na invalidskem vozičku, kar je zdaj v bistvu zelo drugače. Ja, menda sem slišal, da se šli sami na kavo, ja, kar je za Šerbi velik odvik. In na kavo! Aplauza! Ja, kaj to pomeni, da si se nekega dne zbudila in rekla, zdaj grem pa na kavo? Ja, točno to. Ja? Točno to. Dobesedno. Zjutraj se zbudiš in si rečeš, zakaj moram biti zmeraj odvisen od drugih. Ja. In rečeš, ne bom več. In se usedeš na bicikl in greš sam. Na bicikl? Ja. Tako na bicikl? Tako no. A ne peš, z biciklom? Ne, peš ne. Jaz nikoli nisem marala peš hoditi. Aha. S kolesom si šla na kavo? Ne, pa še problem je, ki imam lih pred trgovino, imam en tak klanc, ker rečemo z vozičkom ali pa peš ne pridem gor, ne. In potem moram vedno kakšno dobro dušo iskati tam, da me porine gor, ne. Zdaj pa, če pride, pride, če ne pride, pa ne grem na kavo, tako je to. A to je bil kakšen lokal, kamor večkrat greš? Večkrat grem, ja. In so bili presenečeni tisti ljudje, ki... Ja, kap jih je zadela. Res? Res? Zdaj, da je vse v redu z njimi, ne? Ne. Ja, ne. Tako je. Problem je samo v tem, ker preprosto enega lepega dne moraš, mislim, videti moraš, da se moraš postaviti na lastne noge. Da cel življenje tako ne gre, da moraš biti skozi odvisen od nekoga drugega. To je to. In jaz sem to pač naredila, ne. Mal po svoje, ampak naredila sem pa. To je to. Če pri 50-ti, pa pri 50-ti, ne. Ja, kaj smo. Bomo pogledali nekaj insertov iz terapiji. Petkrat, kot sem dejal, je bila Šerbi že pri Veroniki. Tu je nekaj tistih ključnih točk, recimo. Tak občutek je dejansko, kot da se znotraj vsega pa počutiš malo osamljeno. Ja, vse. Ampak jaz vem, kako bom to rešila. In tudi bom to rešila, tako da bo v meni zadovoljstvo. Kaj si najbolj pogrešala v bistvu? Mama je mama, ne. Kakorkoli obrneš, lahko imaš polhen kufr, samo v končni fazi sem še vedno odvisna od nje. Se sprašujem, če je to v bistvu tist občutek, ko sva prej govorili, jaz sem večni otrok, jaz sem še vedno otrok. Dokler bo mama živa, bom njen otrok in se lahko vsi na glavo postavijo, jaz sem otrok, konc vesela. In pač sem pač taka sem. Rada bi pa mečko odrasla, pa preprosto ne zmorem. Zdaj pa sploh nekaj, preprosto ne znam bi več odvisna sama od sebe, ne. Določene stvari me tako jezijo, da ne morem povedati kako, blazno. Ker dejansko po eni strani sebe krivim tudi za to, kaj se mi z nogico zgodil. Ker pravim, ne, če ne bi imela sladkorne, ne bi tega bilo. Sladkorne pa ne bi imela, če ne bi jedla, ne. Nek začaran krok v bistvu že s tem hranjenjem. Jaz, ko sem bila majhna, jaz sem bila tak suhac, da ne more človek verjeti, kakšen suhac sem bila, res. Potem so me pa zaredili, ne. Ker se veja, ki je bil edinček, ne, razvajen edinček in se je zmišljoval in otroček je to dobo, ne. V bistvu je tak občutek, kot hrana sočutenja. Jaz vem, da si določene stvari, za katere mislim, da sem bila prikrajšana, tešim s to hrano pač te stvari, te občutke.
In ko pride tudi stiska ali zelo dobra volja, ne, se nagradim na nek način samo sebe, v bistvu tudi. Ja. Ali potolažim, ali potolažim s hrano. Je tako občutek, da upravlja nekdo s tvojim življenjem. Ja, upravlja. Se pravim, ampak ne bom se več dovolila, ker se nekaj zdaj pa dosti. Jezna sem v bistvu sama nase, pač ker sem se dovolila, da se da je do tega pripeljal. Najtežji trenutek je bil, ko mi je oče umrl. In jaz, ko sem bila razvajena punčka njegova, ne, ko sem pač me je crklo tako, da ni bilo za nikamor. Imela ekstremno rada svojega očeta. In se zelo trpela, res. A je mama kdaj jokala? Si ti kdaj jokala? Ne, jaz se nič ne spomnim. To pač smo vzeli zdravo zagotovo, ni ga več, živeti treba naprej. A si si sploh kdaj dovolila biti žalostna? Ne. Mislim, da te njegove smrti še nisem izjokala tako, ko bi jo morala. Kaj v bistvu čutiš, ko zdaj govoriš o tem? V bistvu, če sem čist poštena, en bes. Blazen bes. Zato, ker preprosto teh stvari nisem mogla izživeti. Ja, marsikaj sta, načeli bom rekel, ampak najprej se dotaknimo hrane. Slišali smo, da Šerbi sebe krivi za to, da je ostala pravzaprav brez noge, sladkorna bolezen se je zgodila pravzaprav zaradi tvojega napačnega načina prehranjevanja. Ja, to. Kar pomeni, da na nek način si sama kriva. Ne? Ja, sem, ja. Ja. Sam tako po drugi strani si pa rečem, pa nisem sama krivda. Ne, skozi se nekako probam to krivdo malo olajšati, zmanjšati. Uh-huh. Tako, hočem biti malo nežna do sebe. No, a upravičeno jo hoče zmanjšati ali ne? To je tako, ne. Zdaj, razumevanje, dobiti pomen je tukaj bil ključni. Ne. Uh-huh. Se pravi, spet neke navade hranjenja je res potrebno rok malo pogledati, ne nazadnje tudi od nazaj. Recimo na terapijah smo mi dve govorili in tudi videli se v prispevku v bistvu dejansko, kako hrana so čutenja. Ne? In vprašanje je tukaj dejansko, kaj hrana pomeni že znotraj neke družine. Ne? Kako ne nazadnje že, recimo čisto tisto, ko se rodimo, vemo vsi, da je najprej ravno to hranjenje pomembno. Ne? In kako je mama mogoče oglašena, se pravi, na hranjenje. Že to je, ne vem, prvih 2 meseca in pol, a je tesnobna, ali ni, a je to res nekaj rigidnega, točno na določeno uro, a zna prepoznati ne nazadnje lakoto, ali jo zamenja z nečim drugim. In potem, a je hrano usiljujemo, ne? Kar lahko zelo hitro v bistvu pride do tega, da postane v simbolnem smislu hrana nekaj, se pravi, proti čemer se bomo borili. Ne? Ali ne nazadnje, tako kot je govorila v bistvu Barbara, do česa sva prišle v terapijah, je bilo hrana v bistvu največji stik. Ne? In kar pomeni, se pravi, da se potem nagradim, recimo, ne? Ali ko sem žalosten, se tolažim, oziroma ko pridem v neko stisko, se začnem tolažiti recimo z hrano. Si tako razlagala? Ne. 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 Ker si, tako bom rekel, pri temu si sploh nič ne razlagaš. Razlagaš si samo to, da hočeš dobro jesti. In da hočeš jesti in jesti in jesti. In potem enega lepega dne ugotoviš, ker ti doktori reče, tega ne smete, onega ne smete, ne vem kaj vse. Ugotoviš, da nič ne smeš, potem si sam sebe vprašaš, kaj je zdaj, boljš, da umrem takoj ali da umrem malo kasnej. In se nekaj, jaz bom pa malo kasneje umrla, pa ne bom tako jedla, kakor bi rada. A to pomeni, da zdaj kaj, hujšaš? Ne. Ne? Ne. Pa bi rada shujšala, recimo? Ne. Ne? Ne, me sploh ne zanima to. Aha. Ker sem takšna, kakršna sem. Tako me ljudje poznajo. Se če bila suha, kdo me pa poznal? Ben. To drži, ampak se pravi, se pa odpoveduješ tistemu, kar škodi, oziroma kar... Ja, kar ne smem.
česar ne smeš. Ja, tako ja. To pa je. Razen kavi smetano. Ne, kavo smetano sem pa rekel pa do smrt, da ne uspiti. Ni šans, to pa res ne, ne. Slišali smo v prispevku tudi, da je Šerbi pravzaprav še vedno en tak otrok, še vedno živi pri mami, čeprav nekaj časa vmes se je odselila pa hitro prišla nazaj, skratka mama kuha, mama pere. Šerbi, oprosti, jaz to že 10 let delam sam. Ja, v redu, to lahko dela sam, ni kaj, ampak nimaš pa enega, kar ti skosti živ. Aha. Ja, to je to. Tega pa ne moreš kar tako spustiti, veš. No, to je zdaj le Barbara absolutno zelo lepo rekla. Jaz mogoče ne bi šla zdaj ravno v neke globine tega. Ampak se pa tukaj bi jaz bolj rekla to, Rok, če se navežem na tisto, se pravi, jaz mislim, da je potrebno sprejeti potem odgovornost. Recimo, ko smo odrasli, lahko, ko se začnemo zavedati nečesa, odkot prihaja, kaj prihaja, ne, nazadnje ogromno zlorab, travm se nam zgodi, ne, za katere nismo krivi. Lahko pa sprejmemo potem odgovornost, pridemo v stik sami s seboj in začnemo na tem delati. Ne. In tukaj je v bistvu tisto najbolj pomembno, ker začnemo potem delati na sebi in začnemo tudi dojemati potem sebe na zelo drugačen način. Šerbi je sicer že na začetku govorila o tem, da se mora malo osamosvojiti, ne? A to pomeni tudi, da mora iti stran od tam, kjer zdaj živi, torej od mame ali niti ne? Jaz bom zdaj tako rekla, ne? Če lahko rečemo, recimo, da je nek čustven odhod iz primarne družine, to, da začnemo vzpostavljati intimne odnose zunaj, bi lahko rekla, da je znamenje neke funkcionalnosti fizičen odhod od doma. Je pa seveda tisto, kar smo že v prejšnjih oddajah govorili, ne, ta širši sistem, ne, starši še vedno, dokler mi ne začenjamo prevzemati neke odgovornosti za sebe, tako močan, da to včasih ekstremno težko naredimo. Šerbi, bi se ti znašla zdaj sama, če bi recimo ne. Kar... Ne? Mislim, da ne, zelo težko. Kaj bi ti predstavljala, ne vem, največ težav, misliš? Ne vem, to, da moram biti sama, da nimam nobenega, ki bi lahko, ki pogledaš okrog sebe, pa se z nekom kaj zmenaš, gledaš kaj na televiziji, ki ti ni všeč, pa hočeš nekom nekaj pokomentirati, rečemo tako, čist najbolj vsakdane stvari. Pa to, da vem, da imam zmeri juho doma, pa da imam zmeri večerjo doma, tako, take stvari. A sama se pa nikoli ne lotiš tega ne. Kuhanja? Ne, zdaj zelo težko. Se še zmeri, ampak... Zdaj pa problem to, ker jaz sem zmeri rada dobro kuhala, ne. Naprimer, čist banalna stvar, čebulna juha, ne. Jaz sem to izjemno rada, res. Ampak kaj, jaz znam čebulno juho delati, koliko so jo delali v Franciji? S putrom, ne. Zdaj pa ki ga ne smeš. Ja, ki ga ne smem, ja, to je to. Se pravim, takih stvari je ne vem koliko. V vsakem primeru mislim, da se vsi strinjamo, da je Šerbi danes čisto drugače razpoložena kot prvič, ko je bila v našem studiju. Sem zelo vesel, da je temu tako. Jaz upam, da še ne bo prekmalu zapadel prvi sneg, da te lahko še posnamemo na biciklu, ko greš na kavo. Dobro? Tako. Hvala lepa obema za obisk. Do prihodnič. Jaz pa zdaj napovedujem že Jermanovo oko. Tokrat zgodba o gospe, ki je svojega moža nagnala kar v dom za starejše občane. Gospod Gosar iz Sel pri Vodicah pravi, da sta ga žena in sin peljala ženiga čez vodo. Brez njegove vednosti je žena hišo pripisala na sina, njega pa sta deložirala v spodnje prostore hiše, torej hiše, katero je tudi sam gradil. Vi pravite, da ste bili nekako izigrani, zakaj? Ne, veste, kako je bilo. Da smo, je ona, ta svet je lesnica, do. Žena, Gosar Marija, ne. Pa smo pa mi hišo delali, je pa vse, bo hišo tudi nano napisan dovoljene, ne. Ja. Po je pa, da sem pa zvedel po drugih, je pa vse sina dala brez vednosti mene pa ščerke. Pa pogledajte, vi ne živite ženo ali kaj? Ne, jaz zase živim spode. Kaj ste se ločila? Ko niso vradno ločena. V bistvu ste ločena, pa ni vradno, pa niste. Ja, ko. In vi živite tukaj spode? Ja. Pa vam kuha, pa to... Ne, samo vse. Samo vse, ste skregara? Pač nismo v dobrih odnosih. Gledajte, vi ste mislili, da je bo pol hiše vaše, kaj? Ja, jaz sem mislil, da je spodne prostore moj, kot je ona napisala pred odvetnika, da so spodne prostore men napisala to. Kaj, vi, kdo vas, se vas nagnali iz zgornjega prostora, ja, kaj? Ja, preselili so me dol spode, v spod. Ja. Na silu ali kako? Kar sem šuven, sem pa preselili dol vse. Spodne prostore? Ja.
In koliko prostorov imate spodaj? Dve sobe, pa kopalnico, pa garažo. In to je bilo pri odvetniku napisano? Ja, pri odvetniku je napisal, ona se je podpisala. Vi imate ta dokument? Ja. In zdaj pa je to na sina napisano, ali kaj? Da je pa vse na sina prepisala in je že vse v zemljiško knjigo pisal, pa sem jaz to zvedel, sem pa dal na sodišče za mediacijo, ker ta zmeraj govori, da se vse to uredi, in sem predlagal na mediaciji, da se jaz s tem strinjam, če se sin obveže, da bo zame skrbu, kot starše, če dajo si otrokom, da oni skrbejo zane. In so na sodišče zavrnili, da treba tožbo vložiti, potem pa oni odločajo aj za mediacijo, aj za tožbo. In kaj ste vi naredili? Ja, potem nisem naprej šel, potem nisem vložil še enkrat na sodišče. Niste vložili, kaj pa si jim pravi? Ni, preveč ni. Nismo se skupaj šli, no. Jaz sem mislil, da bi oni uradno se to rešil. Pa s sinom se pogovarjate? Ja. Se kregate tudi? Ja, bolj kregamo, pa bolj sva se pogovarjamo lahko. Jaz nimam kaj govoriti. V Dombašu to bajto mi je že občina, zato, da bi imel, zato, kad, da bi ta lahko v dom bil, zato je pa, da je sin dobil, da ne more tako. Pa jaz ne mislim, tla se... Ampak, gledaj, spasem še kaj... Ne, da bude, ne, tla snema, pa bo res čel skola naprej, ne bo dom. Ja, ne. Prašite druge, zdi, kašto reč je počel, pa ti je pomepa po vse, hvala lepa. Gospa je ravno rekla, da to ne je zato, da ste celo življenje maltretirali v Tepu in da zaradi tega vam pripada dom. Starejših občanov, seveda. To, da sem jo Tepu, je sama laž. Nimam kjer dokazal, ker jo ni res. Ti bo, če danes ima tla vse črno. A pa jade. Štenga je dva smeha. A pa jade, to je sama laž. Kaj, po štengah? Iz doma so pa tudi takrat že klikali. Ste res hodili po štenga vrsti? Ni res. Nisem jo neče Tepu nikdar in ljubene dokazal nima in tudi se nisem brzo. A te ni sram, da se prej pa še drugo red, sebe pogledali. Ja, kaj pa ste v dom šli, ali kaj? Ja, vložil sem v dom, da je daj pa kako. Ste že vložili, da ste v dom? Ja, sem. Ja. Zakaj pa vložite tožbo, kaj ti pol vam pripada, pol hiše? To se vlekuje na leta, bohe koliko let, a bi še takrat, ne. Se je v doma tudi na ote prej dobil? Ja. Kaj vam pa tukaj manjka sedaj? Ja, nič, ko ne manjka, samo živim vse zase imam, ne. To me še negajajo, me sem na drvan zavožil s fosičnem, pa nosim mu zakurat, pa vse to. Ja. Kaj nimate centralne v hiši? Ja, skupno, pa jaz vse drva, ko nevšnimam, iz moje manje vse sem plačal, da je pa njubel neč, da mi kaj zdravo dal. Še tam nasom, imam drva, nosim še s frišnem zavožil. Da, ja, kako pa oni kurijo? Ja, jaz tem kurim vse. Rih tam. Ja, ko? Ja, ampak vem, en razlog je bil potem, da se je žena konec konca vas nagnala, odpovedala. To so privatne zadeve, ker težko. Jaz nisem Tepu, to je vred, jaz in nisem nobene stvari naredil. Če bi to povedal, kaj me si naredil, pa vse, pa to ni za javnost. Kot kaže, bo gospod Gostar res pristal doma za starejše občane, a takšno bivanje ni poceni. Zna se celo zgoditi, da bo šla vsa hiša za stroške tega doma. Ja, kaj ćemo, če tudi pri vas ali v vaši okolici, tako kam drugam kot hitro pokličite na Jermanovo oko. Belobil izboljša prekrvavitev možganov in njihovo presnovo ter ščiti možganske celice. Vaš um v vrhunski formi. Belobil. Za nasvet farmacevta pokličite 080-1186. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Novi Kia Sportage. Napredni dizajn, izjemno varčni motori, vrhunski štirikolesni pogon in edinstvena 7-letna garancija z rekordno ugodnim financiranjem brez pologa že od 223 evrov. Kia. Največ avta za vaš denar. Kako smo lahko še bolj zdravi? Veliko se gibamo, se imamo radi in mislimo na zdravo prehrano. Tudi omega-3 maščobne kisline varujejo naše zdravje. Zdaj iz naravnega vira tudi v piščančjem mesu. Pivški piščanec z omega-3 s certifikatom višja kakovost. Intersport priporoča tekaški copati Lunar Fly samo 79,95 evra. Intersport. Šport ljudem. Dragi, kako kašljaš? Vzemi Fluimukan, hitro ti bo pomagal. Fluimukan je specialist v boju proti kašlju. Šumeče tablete Fluimukan delujejo neposredno na gosto sluz, jo razgradijo in pomagajo hitro ter učinkovito odpraviti kašelj.
Si že zdrav? Fluimukan, enkrat na dan, odplakne kašelj stran. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmaceutom. Super popusti za ta konec tedna. Ne zamudite enkratne priložnosti in privarčujte. S takojšnjim 30-odstotnim popustom na vse nagrobne sveče. Spar, 20 let zame. Ko se kaj zgodi, želite to povedati vsem. Mi tudi. Svet na klik, svet na dotik. Planet Siol.net. Na koncertu Bob Dylan, postani prostovoljec, so nastopili številni priznani izvajalci. V imenu dobre glasbe in dobrih družbenih akcij za prostovoljstvo, za skupno boljšo Slovenijo, prijazno in pravično. Posnetek drugega dela koncerta, nocoj na drugem. Znova smo nazaj v naši kuhini, danes Damjana izzivajo tri misice. Videli boste, kako se bodo odrezale. Tudi vi boste pravzaprav imeli pomembno vlogo pri tem, kaj ti glasovanje že poteka. Se veste, ocenjujete prezentacijo recepta, izgled, ne kuhanja oziroma kuharic, ampak izdelka na koncu. In če se boste odločili za naše tri dame, nič devet, nič devet, tri, tri, nič, nič, ena, oziroma zvezdica, 303 zvezdica, enka, lojtra in kliči je njihova telefonska številka. In za našega Damjana, nič devet, nič devet, tri, tri, nič, nič, dve, oziroma zvezdica, 303 zvezdica, oh, dve, lojtra in kliči. Uf, to pa je, ne. Te številke. Moram povedati, da 100 evrov in tvoj DVD dobi nekdo na koncu, ne glede na to, za koga boste glasovali. Ok, pišanca eno lončnica, no, pišanca eno lončnica na obeh straneh, tam v pečici, tukaj ne v pečici. Tako, lej, iste zadeve, jaz sem sicer prej že pripravil, tako kot one pišančje osnovo, sem jo predsedil, ostalo mi je notri dve koščka, dva, tri zrna, ja. Popra. S tem bom pa jaz naredil tako, da bom v bistvu vso zelenjavo, ki imam, dodatno svežo zelenjavo, ker to je zdaj govorimo osnova. Ja. To je samo pač perutninska osnova, dobro. Piščanče ali pa puranja. Vso zelenjavo, ki bom dal notri v lončnico, bom prej pripražil na olju. To je krompir, korenček, čebula in zelena, stebelna. Tudi piščanca, ki sem ga dal ven, samo puranje prsa bom uporabil, bom tudi narezal na koščke in dal notri. Posebej bom pa na olju bom ocvrl slanino, ki jo imam. Ja. In na koncu bom dodal še ocvrto korenček in ocvrto čebulo. Tako da, to je moj postopek, jaz sem to istočasno delal, oni pa tudi že predno pripravljajo. Ti se kar loti dela, jaz grem pogledati, kako napredujejo naša dekleta. Marika, kaj počneš ti? Jaz režem korenček. Ja. Potem pa me čaka še slanina. Slanina in? Še kaj? Tukaj imamo v bistvu pripravljeno jušno osnovo. Ja. Notri je piščanc, korenček, krompir ja. In beluši. In piščanca je treba zdaj vzeti ven, ne, če se ne motim iz te jušne. Mislim. Ja, prvo odlijemo to vodo, ja. Stran pa jo pustimo, ker bomo rabili, pač na koncu dobro. Bomo vse prelili. Dobro. To zelenjavo in piščanc, ko ostane noter, pa lepo se seklamo in pač damo v pečico. To lahko kar storiš, jaz bom pa šel še sem, da ga vidim, aha, meso se reže na velike ali na majhne kose. Ja, po želji. Po želji? Po želji. Damjan, menda je imel včasih vsak kralj svojo enolončnico, ti to veš, predvidevam. Ne? Ja, nekaj sem slišal. Temu nek točne zgodbe, ne vem. Ja, se, to je cela zgodba. To je cela zgodba. Ja, prvo sem te hotel vprašati, če imaš ti kot kralj kuhinje tudi kakšno svojo enolončnico. Male, jaz, ki izviram iz Istre, moja enolončnica so bobiče, to je mineštra z mlado korozo. Ja, evo, dobro. Drage misice, vi morate zelo skrbeti za svoje postave, a ne? Mislim, morate biti vitke, a to drži. Vse, to je še zmer tak ideal danes, ne? Seveda. Ja. Torej, jaz imam tukaj malo, kaj je to? Predjedi. Špeha, mislim. Ja, dajte probat. Rok, res, to je moja slanina, jaz sem ti naštimo. Jaz bi res rad videl misice pojest vsako en košček slanine, prosim. Zares pojest, ne sam se delati. Ja? Ok, vi se zdaj lotite dela, jaz pridem kmalu nazaj, kaj ti napovedati moram tudi komisijo, naše goste, ki bodo ob koncu ocenili jedi naših kuharic in pa našega Damjana. Vsi trije znajo o modi povedati zelo, zelo veliko. To so zelo uspešna manekenka v svetovnem merilu, pri nas pa fotograf, ki je
fotografiral ogromno, ogromno lepih deklet, tudi fantov, in ga prav tako poznajo, tako rekoč po vsem svetu, in verjetno eden najuspešnejših manekenov iz časa nekdanje Jugoslavije. To so Tjaša Stanič, Aleš Bravničar in Rok Lasan. In jaz sem tudi tu. Dobrodošli. A vas kaj skrbi, Tjaša, ker sem to sabo prenesel? Ne, prav gledam tako že. A res? Izvolite. Manekenka je slanino. Mislim, jaz mislim, da je to nekaj česar, zdaj pa res nikoli ne lotite. Ha? Jaz imam zelo rada take stvari. Ja. Ne rabim paziti na... Imam to srečo, da ne rabim paziti, ker smo že taki suhi vsi v družini. A ja, imate konstitucijo tako, ja. Rok, res bi človek ne pričakoval, da bomo manekene vabili poskušati hrano, sploh pa tako, kateri je slanina, ne? Ja, bivše manekene, moram reči, da je že kar nekaj časa od tega, kar sem se sprehajal, jaz sem bil v zadnje čase bolj v backstage-u, to se pravi. Pa ste vi takrat, ko ste recimo aktivno se s tem ukvarjali, zelo pazili na prehrano? Ne. Ne. Jaz imam tudi konstitucijo, takšno gensko zasnovo, po starših, da nihče ni obremenjen s prehrano. Ne morem pa reči, da jem pa ravno čisto vse, ne? To se pravi, kljub se mu gledaš, kaj konzumiraš. Piščančja enolončnica je nekaj, kar boste zvesel. Boste poskusili. Aleš, vi itak, kolikor razumem, ne marate tistega ideala koščenih ženska. Nekje sem prebral, da to... Jaz še vedno mislim, da mora biti ženska, prava ženska, z obinami in vse. In mislim, da so koščena dekleta, ki jih probajo vsi te kreatori modni spraviti, za konfekcijsko številko nula popolnoma in totalno out, ker prava ženska je še vedno prava ženska. Tjaša, glede na to, da ste rekli, da pojeste marsikaj, da ste gurmanka, se pravi, kaj znate pa dobro, skuhati, mislim, kuhate sploh, a ne, to pa ne. Nič, to sploh ne maram kuhati, imam pa rada, da mi skuhajo, pa zunaj rada jem, tako poskušam nove stvari. Naprimer, kaj radi naročite? Zdaj, je to, kar danes delamo, nekaj, kar... No, to bi recimo doma pojedla, no. Če bi šla pa recimo na Kras, bi kakšno. V bistvu bolj meneštve tam, ali pa joto, no. O vas se sicer, kolikor vem, pretaka malo makedonske krvi, ne? No, to pa sploh. Tavče, nagravče, ta pa to? Ja, seveda, to je pa ta kuhinja, ko grem dol, se pač to je, ne. Se tudi naveličam, tudi te kuhinje, čez nekaj časa. Se pravi, ko gre se dol, je tam ta kuhinja doma pa niti? No, mama včasih je kakšen vpliv te makedonske kuhinje vplete v to slovensko, neko kvazi italijansko, recimo, ampak... Bolj dol se je. Prebral sem Rok na spletnih forumih, mislim, da je nekje pisalo, da imate danes ravno tako postavo, kot ste imeli pred koliko leti. Kdaj ste bili aktivni? Kaj, 20? Ja, reč. 25 let. To je posledica tistega, kar ste prej rekli, konstitucija, geni in tako naprej, ali ste danes zelo aktivni, mal športnik? Jaz mislim, da poleg tega, da pač res imaš to srečo, da hrana tako ti ne odleže kot nekaterim, je treba biti kljub samo aktiven, to se pravi, jaz plavam, hodim, nisem zdaj športnik, tako zagrizen, ampak rekreacija v vsakem primeru je mi tudi ustreza in ne vem, imam neko pravo mero tudi prehranjevanja, jaz nikoli v življenju se ne spomnim, da bi rekel, da sem se do sitega ne jedel, da tudi dihati ne morem. Ne vem, vedno pravi čas odnehaš, kaj pa vem, čeprav jaz ne rečem. Aleš, kaj pa je tisto, ker zdaj, ko govorimo o manekenkah, mar si kdo razmišlja o 90, 60, 90, ne? Kaj pa je tisto, kar vas recimo pritegne? Zakaj vam je nekdo zanimiv, nekdo pa ne? Ja, mislim, da mora ženska absolutno izražati neko aristokratsko, stane neko prezenco, da ne sme biti taka, da jo spregledaš, ne? V bistvu, zelo veliko teh androgenih maneken, ki so zdaj moderne, so take, da se za njimi ne bi človek niti obrnil na avtobusu, ampak, ne vem, jaz mislim, da... Če zna nositi sebe in nositi vse, kar predstavlja, potem je ta prava. Veliko, kar slišimo manekenke reči, da je bilo pa res naporno snemanje. Ne? In si ne predstavljamo, kaj to pomeni. Mislim, se samo stojite pred fotoaparatom. Ja, mogoče tebi to še... Mislim, ne, težko je navadnemu... Mislim, nekdo, ki se ne ukvarja s tem, ki mu je nerodno pred kamero stati, to je... Pač ni to z vsakega, ne, pa tako, da snemanja trajajo, se znajo zavleči čez cel dan, pa tudi v noč, ne.
In to je težko, v bistvu stati v neki pozi. Včasih so te poze tudi zelo zahtevne, ne? Ne vem, pa je treba se tako postaviti, pa tako, pa paziti na izraz, pa paziti na marsikej, ne? Pa stalno je nekdo, ki te popravlja, ki to moraš, to je naporno. Ja, moram biti dober psiholog zraven, ker moraš tudi fotografove kaprice znati pohendlati kot manekenka, pa tudi v bistvu edina težava slovenskih punc je ta, zelo velikih, no ne vseh, da pridejo na snime in mislijo, da je dovolj, da so samo lepe. Ne. Morajo znati delati, ne. To je poanta. Ne. Ne pa, da pridejo tja in čakajo, da jih jaz naštimam v celoti, levo, desno, nogo, gor, roko, dole. Ne. To, kot moram jaz znati dobro fotko narediti, mora tudi ona dobro fotko znati, pač prikazati oziroma biti tak model, da bojo ljudje rekli, wow, ker brez oboje stranskega sodelovanja tega ni. Vi se še danes ukvarjate z modo, imate agencijo, bi rekli, da je danes težje prodreti ali lažje, kot je bilo recimo v tistih časih? No, jaz nimam agencije več, jaz sem bil ves čas samostojni kulturni delavec. Je pa res, da v zadnjem času so me spet zaprosili, da sem aktiven tudi na tem področju. Jaz se strinjam, kar so rekli te moji sogovorniki, ampak tako kot pri ostalih poklicih mislim, da je potrebno, da ima človek eno karizmo, en talent. Zdaj, lahko še tako lep, če nima, sem vedno jaz dejal, plesala eno poletje, pa je odplesala, pa tudi če je imela idealne, če govorimo o dekletu, idealne mere, postavo, velikost in vse. Tako kot je tudi rekel gospod, ne, treba je izražati, zapravo čutiti morajo svoj karakter in potem so lahko rezultati. Samo, zdaj, če še to povem, glede na prej in sedaj, ne vem, zdaj je veliko manekenov, takšnih in drugačnih. Včasih je bilo tega manj in se je točno vedlo, katera je prva garnitura, druga garnitura, tretja garnitura. Danes je, nekdo se sprehodi, ne vem, nekje po vasi pa je že manekenka. Ne? Pa nič ne mislim slabega, da me ne boste narobe razumeli. Posel mora biti profesionalen posel in takrat so potem rezultati pravi in ustrezni. In vi ste bili prva garnitura? Ja, jaz zase lahko trdim, da sem bil prva garnitura in še nekaj zelo pomembno za vsa dekleta in tudi za fante, ki smo bili pač v manjšini. Delo, non-stop delo, ne? To se pravi, jaz zase lahko vem, da sem najmanj enkrat tedensko letel v Beograd. Da sem prepotoval vso Jugoslavijo in prepotoval v svet. To se pravi, lahko zdržuješ tudi to kondicijo, od katere zahtevajo tebe fotografi, snemavci ali pa kreatori. Bomo zavrnili k našim gostom vsak hip. Damjan, kaj nam sporočaš iz kuhinje? Jaz hočem najprej zase povedati, le, kot sem rekel že prej, sem popražil vse zelenjavo in se dal nazaj notri v piščančjo enolončnico. Ja. In moram tudi pogledati oziroma se obrniti tam na njihovo stran, ker vem, da so oni tudi že vse nasekljale in zdaj bojo kot po receptu v bistvu vse prepražile. Postopek, ne Marika? Ja, zdaj bomo prepražile tele sestavine narezane. V bistvu vse, ne? Korenček, ja. Krompir, piščanca, srovega, slanino in tako. A lahko za eno svet vprašamo, a damo piščanca zdaj noter, kar s temi sestavinami? Zdaj, po moje, da je boljše, da počasi, da se recimo segreje temperatura ponve na eno visoko temperaturo, da se ne bo potem začelo kuhati in potem nadaljujte. Itak moramo malo tako namigniti, da imate spodaj že eno pripravljeno, ne? Eno lončnico. Ne? Ne? Dobro. To je za vsak slučaj, Damjan. Ne, zato ker je pač priprava dosti daljša, tako kot jaz kakšen kratki pripravimo naprej, imajo tudi oni danes. Ne? Ja, ampak Damjan ni nič pomagal, da se razumemo. Ne, absolutno nič, vse so same pripravljali. No, pozneje se, a sej so vse povedali, ne? Jaz bom samo še zdaj pripravil tle v bistvu pivski od testo, to je eno podobno testo kot žvrkljano, sicer bi mogel ločiti rumenjake in beljake s tepsti in potem umešati, ampak bom vse skupaj, v bistvu že kljanjemu testu bom dodal malo piva in odcvrl, spaniral najprej korenček in čebule, nato še odcvrl in dodal notrjeno lončico, zato da bo malček drugačno in potem bom parmezan spekel. Dobro, pridemo nazaj. Jaz sem spet pri naših gostih. Vas bom Tjaša vprašal, a ste vi zelo občutljivi recimo na kakšne, ne vem, modne spodrsljaje, ko hodite po cesti pa opazujete ljudi? No, joj. Zdaj vem, da ste, no, ker sem nekaj prebral. Ja, me zmoti, no. Ja, me zmoti? Če pač vidim nekaj, kar ni lepo, kar ni skladno predvsem, ne. To skladnost je, vse ni važno, kaj imaš ti gor, ampak da je skladnost, da je cela podoba, ne. Zdaj, dobro, vse tudi vidiš pri človeku, kdo to nekako forsira, ne, to neskladnost, ne. To pa pač samo enostavno ne zna in nič ne da na to, ne. Zdaj, da bi se pa prav posebej ukvarjala s tem, pa pa ni delo. Predvsem moda ni nujno draga oziroma ta skladnost, bom rekel. Je pa res, nekdo ima občutek za stil, ostali pa spet nekaj, kar je tudi v redu. Zdaj, za tega pa
pač smo vsi različni. In mora biti po kakšen nasvet, naprimer na slovenske tedne mode, a ne? Ki se obetajo konec oktobra in Tjaša ima danes s seboj tudi dve vstopnici za ta dva dneva pravzaprav mode, ki bosta v ljubljanskem kinu Šiška. Tudi vi ste lahko na enem od teh vrhunskih modnih dogodkov, samo pojdite na Facebook, poiščite nagradno vprašanje na našem profilu in pravilno nam odgovorite. Ob koncu oddaje vam sporočimo, kdo je imel največ sreče. Aleš, vi mi povedete, vi ste se menda zelo zgodaj zaljubili v fotografijo že kot najstnika, ne? Vaš oče pa ni bil nekam najbolj navdušen na tem, sem prebral. Mislim, ker je moral razvijati oziroma plačevati razvijanje fotografije. Ja, včasih je bilo tako, ne, šel si v foto Tivoli in potem je bilo v foto Tivolju 14 dni začakati. Mislim, da to, kar zdaj delajo laboratoriji v 5 minutah, da si dobil samo negative, ne, da si lahko... Aha, samo za negative. Ja, videl, ne, pač mogoče so mene tako starši nahecali, ne, ker je potem treba bilo pogledati vse te negative in videti, ali je kakšen primer, ne, in potem se z očetom skupaj pogledala in jih ene par sem razvila, ne, ker včasih tudi to ni bil tako masiven šport, ne, kot danes in seveda tudi temu primerno dražje. A pa se vi spomnite, kaj se je zgodilo takrat, da ste, ne vem, vzeli fotoaparat v roke in da vas je to tako premamilo? Mislim, da me je premamil predvsem kroma, ne, krom na tem lepem fotoaparatu, ki se je svetlikal in bil lep in težek, ker takrat v 80-ih je bilo že obdobje te masivne plastike, a ne, ki je bila povsod, ne, ta prvi moj fotoaparat, ta Leica iz leta 38 je bila pa čudovita z objektivom, ki se je poklopil noter, smrdela je po usnju in po železnini, ne, in je, to je bil resen čar, tak, ne, in vsak, ki še danes vzame Leico, ki je še vedno po 100 letih narejena isto, a ne, skoraj 100, začuti ta feeling, ne. Vi celo ne marate teh sodobnih digitalnih fotoaparatov, sem prebral, da celo, če vas kdo na ulici vpraša, oziroma prosi, da ga fotografirate, da se slabo znajdete. Jaz nisem, ne, na vsako zabavo, ki pridem, ne, pač, ko ljudje vejo, da sem fotograf, potem bi skoraj vsi radi, da sem jaz dežurni fotograf. Jaz se tudi tako, kot ostali, pridem zabavati, ne, in tudi zaradi tega ne maram mešati preveč posla. Posla imam jaz toliko, da upam, da se me družina še spomni, ne, mojih hčeri in žena, tako da ravno takrat, ko pa delam privat stvari, pa hočem posel dati ob strane, ne, in ga pustim. Rok, vi ste bili maneken v času, ko je bilo to kar redko, a ne, da, kako so ljudje gledali na vaš poklic, takrat, mislim, prijatelji, sorodniki, ne vem? Ja, jaz mislim, da so me kar cenili po svoje, res, da vseh teh časopisov in edicij, tako kot jih je danes, da se prav veliko pisalo od nas ni, niti smo se mi potem zelo s tem ubadali, kajti pomembno je bilo, da smo delali, pomembno je bilo, da smo se družili, ker ob tem, ko smo pač delali profesionalno, smo se imeli tudi lepo, prepotovali, se zabavali, skratka, nismo pogrešali, ne vem kako bi rekel, kakšne posebne reklame. Moram pa reči to, da kar me prvič, ko sem pravzaprav že nekaj časa počel, ko sem za vašo televizijo delal, snemali smo Moda za vas, Majna Semnikova, režiserka, pa Stane Sumrak. Ta oddaja je bila ob sobotah zvečer zelo gledana, zato ker je bilo to vedno posneto. Po terenu, po vsej Sloveniji smo potovali in ta oddaja je potem bila ponovljena tudi v jugoslovansko mrežo. To se pravi, da smo bili znani tudi po Jugoslaviji in ker so jugoslovansko televizijo oziroma program lahko gledali tudi sosedne države, sem včasih dobival pošto tudi iz tujine, to se pravi iz Mačarske, iz Češke. A je sicer bil recimo takrat v publiki, ko ste nastopali na modnih revijah, kakšen, s komer se še posebej hvalite, kakšen, ne vem, znan Slovenec, da narečem svetovljan, kakšen tujec? A, ko sem jaz nastopal. Tako. Ja, jaz moram reči, da sem imel to srečo, da sem spoznal vse predsednike tega sveta. Aha. Da sem spoznal Busha, Gorbačova, celo Gaddafija, mislim, nekatere, ki so tudi v nemilosti, ne? Ja, ja. Našega predsednika Milena Kučana, bivšega predsednika Tita, ne, jaz sem vsen otrok Jugoslavije, ne morem zanikati stvari, ki so bile pred samostojno Slovenijo. Jaz sem celo delal in nastopal na modni reviji na Brdu za predsednika in za goste, ki jih je imel, tako da pa za Havla predsednika, pa mađarskega, pa na nemčega, pa avstrijskega. Jaz sem imel to srečo, da sem res delal zelo pomembne projekte za tudi zelo pomembne ljudi.
Mi smo poiskali v našem arhivu tudi en posnetek, en kratek insert smo pripravili iz filma Maškarada, v katerem je nastopil Rok Lasan. Zdaj bomo to videli. Namreč to je bil takrat kar avantgarden film, a ne? Veliko golote, veliko erotike. 10 let celo mislim, da je trajalo, da je necenzuriran prišel v javnost. No, jaz sem bil eno majhno vlogico, sem je morda so tudi kaj zrezal ven. Sigurno je bil avantgarden, ker je bil zelo velike erotike in nagote in za tiste čase je to prav gotovo bilo mogoče ne tako sprejemljivo, kot bi bilo danes. Ne? Ja. Tu je, to zdaj ti posnetki in celo nismo ugotovili, kateri od teh fantov ste vi. A ta desni ste vi. Ja. No, zdaj vemo. Ampak to ni z Maškarade. Ni z Maškarade. To je z filma, ki sem jaz igral prvega košarkaša, ko pride lev, se mi zdi se film in val. Mislim, da vas moram popraviti, ker je to kar Maškarada. Bova poznaje po oddaji pogledala in se odločila. Ne? Začetkov. Tako, Tjaša, je manekenstvo nekaj, od česar lahko živi vse življenje? Recimo, kje se vi vidite čez, ne vem, desetletje, dve? Če se profesionalno ukvarja z manekenstvom, pa če ti rata, ja, kar je zelo, zelo težko, v tem smislu, kaj pomeni, da ti rata, da lahko potem, ko enkrat nehaš, ne vem, pri poznih 30-ih lahko vlečeš recimo to svojo kariero, da potem ne rabiš nič več delati, recimo, to je to, da ti rata, ne. Drugače pa, ja, dokler traja, živiš od tega, ko pa se enkrat neha, ne, to aktivno, ne, je pa, moraš nekaj začeti delati. Z modo ali brezni, ne? Tisto, v čemer si dober, ne, zdaj, nekdo želi zbežati iz tega sveta, ker ga ima do sem, ne, nekdo postane v tem svetu, ne. Ker pač to zna. Takoj se vrnem k vam, Damjan, kaj se dogaja v kuhini? V bistvu mi smo pri zaključevanju jedi. Dobro. Jaz le še pripravljam lih tisto, ko sem rekel prej, če bo uspeli pokazati, da pečem to tako na peki papirju parmezan. Malo sem dal gor še timjena in rdeče paprike, ki bom na koncu zdekoriral. Tle sem dal na tole, v bistvu, servetek sem dal to ocvrto čebulo in korenče, ki bom dal na koncu tudi v eno lončnico. In tle bom samo še jaz gostil mojo eno lončnico in pol bom šel takoj tam k nasprotnikom. In bom pokazal, zakaj delam tako preko to cedilko, ker to je sicer podmet, je moka zmešana z vodo in kakšen krat recimo se nam ne zmeša lepo in da ne pridejo grudice, potem lahko mu damo samo čez eno tako cedilko in se jed sigurno gladko zgosti. Ekole, to je to. In zdaj tudi vem, da so nasprotnice prav pripravljene za tudi skončati njihovo jed. In lahko še enkrat ponoviste, kaj ste vse dali notri. V bistvu smo dali krompir, pišančje meso, beluši, potem slanino. Korenček. Ja, korenček. Vse ste tako lepo prepražili in zdaj v bistvu boste dali v pekač, ne? Tako, ja. Super. Za koliko časa, na koliko stopin, to je pomemben podatek. Ja, za koliko cajta in na koliko stopin ste pekli prejšnjo enolončnico? 15 minut na 220 stopin. Evo, tako. Tako da dokazali smo res same delali, ne, da vemo. Ja, ja. Tako, en lep aplavz. Moram reči, da do zdaj so se res izkazali izvrstno in prav jih moram pohvaliti. Tudi ta enolončnica bo zgledala sigurno dobro kot tisto, ki je že spravljeno na spode. Tako da to je v bistvu, mi moramo samo še postrešt na krožnike in smo zelo v kratkem tudi pripravljeni za pokušino. Prav, jaz bom kmalo naše goste povabil tudi v našo jedilnico. Aleš, pred tem še eno vprašanje. Vi pravite, da živite od mode in erotike. Se spomnite svoje prve erotične fotografije tudi? Kar nekaj jih je bilo. Nekaj z vašo punco pa so šolko, jaz točno, točno. Ja, res je, res je. Ja, bilo je na faksu, ja. Takrat smo davnega leta 95, mislim, da je bilo, da se je začelo let FDV, smo ravno pisali in študentska leta so bila potem, se nam je dogajalo napolno. Ne? In takrat sem jaz, poleg tega, da sem že začel denar služiti s fotografijo, pač rekel, da bi še mečkeno potipal, ne? Kako to zgleda in smo imeli eno zelo lušno sošolko na faksu in potem sva pač midva s punco, skoraj erotična zgodba je, ampak ni, rekla, če bi lahko enkrat prišla k nama, ne? Ampak potem smo zgolj ostali pri fotografiranju, absolutno, ker ni bilo nobenega drugega namena tudi. In to so bile pač te prve fotografije, ki so nastale črno-bele. In mislim, da Nina Rupel je bila še zdaj, mislim, da moram jih nekje imeti, no, tako za pogled. Ne vem pa, kje so, jih moram poiskati. Še eno vprašanje, preden gremo tja, Tjaša. Kako realne so fotografije manekenk, ne vem, na naslovnicah, v revijah, koliko so pa popravljene? Zdaj,
pač dalje niso realne. Včasih so to bile realne fotografije, zdaj pa ne. Jaz mislim, da ne obstaja fotografija ali zelo redko, da se kaj ne popravi. Ne. Nekaj, vsaj nekaj. Ne. Ali se podušnjake zbriše, ali se ne, vrat podaljša. Zoža stegno. V vaših časih so počeli kaj takega? Ne, ne. Zdaj je tudi že tendenca, veste, da tudi kozmetičnih, to se pravi pri reklamah, ne bodo dovoljevali teh popravljanj. Ne? Zato, ker potem je to neka lažna slika, ki jo ljudem predstavljate in niso popravljali, pa jaz sem absolutno proti popravljanju. Pač taki, kot smo, smo in mislim, da se tu velikrat zavaja ljudi, iščejo potem neke ideale prelepih in krasnih ljudi, ki pa v resnici vsakdo od nas ima kakšno napako. Čeprav naši gledalci so lahko kar veseli, da imamo vsaj puder pri hiši, verjemite. Hvala za enkrat, mi se kmalu vrnemo nazaj, poskušali bomo jedi naših gosti in seveda Damjana. Kako smo lahko še bolj zdravi? Veliko se gibamo, se imamo radi in mislimo na zdravo prehrano. Tudi omega-3 maščobne kisline varujejo naše zdravje. Zdaj iz naravnega vira tudi v piščančjem mesu. Pivški piščanec z omega-3 s certifikatom višja kakovost. Lekadol plus C hitro olajša simptome gripe in prehlada. Lekadol plus C hitro olajša simptome gripe in prehlada. Prijazen do vas. Pred uporabo natančno preberite navodila. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Nepremagljive cene. Pomivalni stroj Bosch samo 299,90 €. Košata drobnocvetna krizantema samo 2,49 €. Merkur, veselo na delo. Toaletni papir s triplastni Regina kamomila s balsamom kamilice. Triplastnim udobjem in balzamom kamilice za resnično poseben občutek. Poskusite in odkrite toaletni papir Regina kamomila. No, to povejte. Jaz bi eno juho iz pohorskih gob, postrv iz Save Bohinke in zeleno salato z Logatca. Jaz bi pa kislo repo s krompirjem z Prekmurja, prosim. Jaz bom pa isto kot mami, sam z gorenjskim krompirjem, prosim. Najbolj zdravo in naravno iz Slovenije. Mleko in mlečni izdelki blagovne znamke Bio. Samo v Mercatorju. Ko kliče bolečina, poiščite hitro rešitev. Pri glavobolu, zobobolu, menstrualni bolečini, bolečini v mišicah in sklepih. Nalgesin S. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Super popusti za ta konec tedna. Ne zamudite enkratne priložnosti in privarčujte. S takojšnjim 30-odstotnim popustom na vse nagrobne sveče. Spar. 20 let zame. Opel Corsa je privlačna in polna idej. Z dinamičnim dizajnom in inovativno tehnologijo predstavlja popolno zabavo v vožnji. Vaša je lahko že za 8,970 €. Kakovost naših vozil zdaj dokazujemo tudi s 4-letno garancijo. Opel. Wir leben Autos. Čoko mleko Benquick. Malca Mingrede. Pomodno zimnico v Modiano in Biotik. Za nakupe nad 50 € med 14. in 31. oktobrom podarjamo kupone s 25-odstotnim popustom pri nakupih med 2. in 15. novembrom v prodajalnah Modiana, Maxi in Biotik. Zdaj lahko prvič doživite popolno drsenje po vseh vrstah tkanin z eno samo nastavitvijo. Predstavljamo vam revolucionaren Philips Perfect Care. Na enem najlepših prizorišč na prostem v gozdnem parku Waldbühne pri Berlinu pojejo tri velike zvezde klasične glasbe. Ana Netrebko, Erwin Schrott in Jonas Kaufmann. Poletni koncert Waldbühne. Jutri popoldne na prvem programu. Yeah.
Ja, takole smo prišli nazaj, tokrat v jedilnico. Glasovanje je medtem končano. Gledalke in gledalci, jaz seveda želim naši komisiji dober tek. Lahko se kar lotite dela in poskušanja jedi. Tole, kar boste najprej poskusili, je Damjanovo delo. Ne? Kaj si dal tole na A to je za peče tak parmezanček, lih tako, veš, da jaz vedno malo poskrbim tudi za dekoracijo in da lepo krožnik zgleda. Ja. Ma glavno je notri nekaj je v bistvu. Seveda, to je, da vas ne bi varalo, zdaj ta sirček, je sir vem, da je dober. No, je tisto kot, da ga niko ocenjujete, ja, ja, ne? Da tako, bo tako. Enako vreden boj, dobro. A ste imeli kaj težavno pripravo? Ne, ne, niti ne. Niti ne. Ne, zato, ker smo v bistvu že enkrat preprobali. Jaz sem sam... Mene zanima, Marika, mislim, da se ti kmalo odpravljaš v New York, ne, prav na eno posebno izkušnjo. Ja, januarja odhajam v New York na Filmsko akademijo, kar je še moja nagrada kot Miss Univerz Slovenije. Tam bom 3 mesece, tako da se že neizmerno tega veselim. In kaj boš tam počela? Igralskih veščin se bom učila. Igralskih veščin in tudi ti tako. Ja, gre sta skupaj, ne? Ne, šele naslednjo leto. Aha, tako pride. Ti imaš tudi na črtu kakšno potovanje v bližnji prihodnosti? Zaenkrat ne, ker imam... Ne, se kar izvoli, ja. Zaenkrat ne, ampak... Ker imam veliko obveznosti, ja. Planiram pa seveda tudi 2012-2013. Jo, pa 14 tuta, ne? Ja. Ja. Sandra? Ja, jaz si pa v bistvu še enkrat želim na Kitajsko. Aha. Ja. In a ti kaj preprečuje to željo ali sam čakaš pravi moment? Zaenkrat še finance, finance, ampak... Se bo. Se da, ja, se da, če se hoče. Zdaj, ko znaš ko dobro kuhat. Jaz moram povedati gledalkam in gledalcem, da je Greta Pavlič tista, ki je pravilno odgovorila na nagradno vprašanje na Facebooku in vi boste med tistimi, ki si bodo ogledali modno revijo na Slovenskem tednu mode prvi večer ob 21. uri. Mislim, da bo to fantastičen dogodek. A ne, Tjaša, kaj ja. Se bo tam vse dogajalo? Se pravi, modne revije bojo. Ja. Kar 16 kreatorjev se bo predstavilo v teh dveh dneh, ja. dnevih, čez dan bojo tudi delavnice, pa kakšne predavanja, tako da pestro bo, se bo dogajalo. A ste vsi poskusili že rešančeno lončnice? Aha, potem lahko začnemo, ali kako? Ja, jaz sem že poskusil, vi ste rekli, da ne probamo in jaz sem bil pridni, in se to storili odlično. Pa že dišalo mi je, prosim, po studiju. Diši zelo dobro, škoda, da gledalci tega ne morejo vonjati. Bomo pri vas, Tjaša, začeli, ker ste edina dama, pa vam damo prednost, prav? To bo težko zdaj se odločiti za eno stvar. Ta, to je vaša, se mi zdi bolj, kar bi recimo moja mama doma skuhala. Zdaj tega mi je mogoče malo bližja. Aha, ne? Bolj domača. Ja, bolj domača. Uh-huh. Ja, bolj domači okus. Ta je pa tudi zelo, zelo fajn. Mislim, po eni strani imam pa jaz, se bi raje odločila za to, ker imam rada bolj krimasta je, no? Ne vem. To je to? Ja. Točka za misice. Ja. Ena proti nič za enkrat. Rok? Ja, jaz moram reči, da pa njej ta enolončnica od 2 let bolj ustreza. Mene pa malo mod, ki je malo preveč okus po slanini. Uh-huh. Tudi je. Tu je noter slanina, ampak jaz bi se v vsakem primeru odločil za damje, nažal, 2 leta. Rok dviga napetost pravzaprav, kaj ti zdaj je izid 1-1. Aleš, vi boste... Morda odločili. Zagotovo. Še glas gledalcev pride. Takole, jaz sem zelo velik fan fusion fooda in ja. V bistvu tale čudovit ensemble vsega skupaj je, moram reči, tudi estetsko prezentiran in vse, da ne bo pomote od deklet jeti odlična. Ne? Ampak, težava je v tem, ker je izrazitost okusa mečken prešvoh. Mečken preveč je bleda, za razliko od te jedi, ker se dejansko lahko vsaka sestavina posamezno čuti in se ne zlije v eno. Tako da, žal, moj glas gre za moški. To pa je utemeljitev. Iz režije so mi med tem sporočili tudi rezultate glasovanja naših gledalcev. Vsaj veste, kako je trenutno 2-1 za Damjana, kar pomeni, da če so gledalci dali glas našim misicam, potem zmagajo one in Damjan, ne boš verjel, gledalci so dali glas misicam. Vesitke za zmago. Hvala. To je... Tako, Suzana, zavodnik iz Dolenjskih Toplic, pa še ena od nagrajenk, prejmete 100 € in dvojni DVD z Damjanom. Kaj dobrega skuhali, tole so čestitke našega Damjana. Hvala lepa komisiji, da ste prišli in vse dobro želim.
publika, lahko pridete kar bliže, da boste poskušali hrano, ni je prav na pretek, zato morate pohiteti. Vam, gledalke in gledalci, pa seveda hvala, da ste nas gledali. Prihodnjo soboto bomo znova tu, znova z zanimivimi gosti. Zraven ste lahko tudi vi, če si nas želite ogledati v živo. Saj veste, sobotno popovdne AF na RTV SLO.si ali Kolodvorska 2 1550 Ljubljana. Na svidenje, srečno. Ja, si me.